Doktor Mitja Velikonja, lepo vas pozdravljam. Lep pozdrav tudi vam in hvala za vabilo. Vam hvala, ker ste prišli v studio Radija Slovenija. Pogovarjala se bova o vaši monografiji z naslovom Podobe nestrinjanja. Na naslovni strani te knjige je tudi podatek, da je knjigo prevedla Sonja Benčina. Ja, mogoče deluje malo nelogično, ampak knjiga je najprej šla v angleščini, to je bil original, in potem od takrat naprej v štirih drugih jezikih, v slovenščini, v srbščini, v makedonščini in v albanščini, zdaj se prevaja tudi v ukrajinščino, kar me še posebej veseli. Tako da zaradi tega je mogoče ta podatek malo zavajajoč. Kaj vam pomeni ta knjiga? Na nek način rezultat mojega zanimanja za ulične kulture, ki sega desetletja nazaj, po drugi strani nekega trdega dela zadnjih 5-6 let, ko sem to knjigo pisal, se pravi spraviti vso to pestrost, vse te številne primere iz praktično celega sveta v teh 200-300 strani, kot jih je v tej knjigi zajetih. Se pravi, neke vrste zaključek enega mojega ustvarjanja do zdaj in obenem nek napotek za mene samega, pa tudi za druge, da napišejo še kaj boljšega, še kaj bolj intenzivnega. Predvsem zaradi tega, z tega stališča, ker sem razvil tudi v tej knjigi nek teoretski in metodološki aparat, ki doslej v študijah grafitov še ni bil. Tako da jaz mislim, da ta knjiga ponuja neko osnovo za nadaljne razmišljanja, v upanju seveda, da bo ta še globlja in še širša na nek način. Zakaj vas nagovarja urbana kultura, zakaj grafiti? Urbana kultura zaradi tega, mogoče zaradi fascinacije nad velikimi mesti, sam prihajam iz enega manjšega primorskega mesta, ne, in so me velika mesta, v našem primeru je bil to seveda Trst, ne, vedno zelo, zelo privlačila. Ne, in za razliko od nekaterih drugih, ki imajo rajši naravno krajino, mene dosti bolj zanimajo, fascinirajo, privlačijo in obene tudi odbijajo, se pravi, imam tak zelo pester odnos, pač mesta. Ne. To je prvi razlog. Drugič, zanimale so me vedno neke robne kulture, vedno so me zanimale druge strani nekih pojavov in to se upada tudi z vedo, v kateri pač delujem, in to je kulturologija, ki je tam v 60-ih, 70-ih letih naredila nekaj, kar ni bilo v humanistiki in družboslovju še narejenega, to je tako imenovani kulturni obrat, se pravi prehod od nekih interpretacije nekih velikih zgodb, velikih dogodkov, velikih osebnosti in tako naprej, k drugi strani. Ne? Se pravi, pogled nekako od spodaj na vzgor, stališče vseh tistih skupin produkcij in senzibilnosti, ki so bile do takrat spregledane. Ne? Se pravi, ta kulturni obrat je bil, se nekako povezal s to mojo osebno afiniteto do robnih kultur. Imam pa še mogoče en tak posreden autobiografski motiv za to. Ne? Moj dedek je bil mizar, vaški zidar in čeprav je umrl, preden sem se jaz tega zavedel, 2 leti sem imel, je rekel, ja, tam, kjer je naglih, lahko vsak obdela površino, ne? Ampak ne, robovi so, tam se pokaže, če je pravi mojster. Ne? Tako da to mi je ostalo, čeprav pač o tem nisem z njim nikoli govoril, ampak o nekako izročilu družine to ostalo, tako da mogoče to izhaja tudi iz tega. Ne? Robovi so neskončno bolj zanimivi kot površine. Zdaj ste odgovorili na moje neizrečeno vprašanje, zakaj robovi, zakaj grafiti? Se mi zdi neko logično nadaljevanje tega, kar sem prej delal, tudi mojih prejšnjih študij. Ne? Se pravi, vse tisto, kar je nekako spregledano, ne? Kar, čemer se ne pogovarjamo, kar je tabuizirano ali kar je celo prepovedano. Ne? Na moja knjiga je bila recimo v tej euforiji vstopanja v Evropsko unijo, kaj pravzaprav je struktura te nove evropske ideologije, koga vse spregleduje, ne? Glede na razred, glede na spol, glede na etničnost in tako naprej. Ne? Potem nostalgija, ravno tako to je bila tabu tema v 90-ih in 2000-ih. Ne? Grafiti pa zaradi tega, ker so tam pa jih nihče ne vidi. Ne? To je zelo, zelo zanimivo. Tudi na ta način začnem knjigo. Ne? Ves čas so tam zunaj, pa praktično samo oko, ki je zostreno, zato jih tam prepoznava. Ne? Neskončno primerov je, jih nekatere tudi navajam v knjigi, kjer je to tako očitno, pa pravzaprav nikogar ne zmotijo. Ne? Tako da ravno zaradi tega, iz tega stališča. Ne? Je še cel kup drugih tem, ne, ki bih ravno tako obdelal, ki so ravno tako zelo, zelo zanimive, formativne v vsakdanjem življenju, pa se z njimi ne ukvarjamo, kot, kaj pa vem, tetovaže, ravno tako. Še ni temeljnih knjig o tetovažah, ne? Ali pa, kaj pa vem, kletvice, nekaj jih je sicer o humorju, se premalo se ga raziskuje, ne? Tako kot nekoč modo. Ne? Moda tudi ni bila relevantna tema preučevanja do pred nekaj desetletjih, ne? Ker ne bi bila preveč banalna, preveč vsakdanja. Ne? In seveda tudi ta spolni element, ne? To so ženske teme. Ne? Ravno nasprotno, mislim, da moramo štartati ravno od
vsega tistega, kar je pozabljeno, zavrženo, prepovedano. Izbrisano skoraj. Absolutno, ne? Absolutno. Ne? Nimam pravice glasovati in vendar bi glasoval mogoče za knjigo v humoru, ker se mi zdi, da je res. Hvala. Hvala. Ampak seveda to je vaša odločitev, sploh ni dvoma. Ne? V naslovu, pod naslovu se pojavlja tudi sintagma street art. Ja. Zakaj ste ohranili to angleško sintagmo? Mm. Kaj označuje? Mm. To je pravzaprav tehnični izraz. Ne? Kot stavba, v kateri sva zdaj, torej radio, ne, se ne prevaja, ne, obstaja pač v originalu. Street art je v bistvu tehnični izraz, ki se ne prevaja v nobenem jeziku, vsaj kolikor jaz vem, in predstavlja nek korak, nek paralelni korak z grafiti. Grafiti se delajo ponavadi z spreji ali z barvo, z flomastri, medtem ko se street art omogoča še neskončno drugih izraznih možnosti nelegalnih vizualnih intervencij v prostor, kot so razimo šablone, nalepke, potem posteri, plakati, razno razne 3D instalacije v javnem prostoru. Latrinalija, ravno tako ena izmed tem, ki ni obdelana, ne, pa se že celo zgodovino človeštva se pišejo v teh intimnih prostorih, pač karkoli se riše. In razne druge tehnike. Skratka, če pogledate zgodovino street arta, ki je relativno krajša od zgodovine grafitov, ne, najdete res neizmerne možnosti izražanja. Ne. Tako da pač iz tega stališča to ni ulična umetnost. Ulična umetnost je dosti širši pojem. Ne. Vsebuje tudi, ne vem, ulične glasbenike, performerje, ulično gledališče in tako naprej. Tako da nekako zaradi tega sem ustrajal in tudi v knjigi opisal, zakaj pač ustrajam pri tej tujki street art. Umetniške produkcije, ki ste jih omenili, našteli, so pravzaprav res nekako na margini. Mar to pomeni, da njihovi avtori nimajo možnosti, da bi sodelovali v nekem javnem dialogu, v neki uveljavljeni umetniški produkciji? Imajo in nimajo. Ne? Jaz se spomnim enega krasnega naslova angleškega kulturologa, ki se imenuje Dick Hebdige, in naslov njegove knjige je Hiding in the Light. Ne? Se pravi, se skrivam, obenem pa sem osvetljen. In ravno na tej igri, ne, med dovoljenim in nedovoljenim, med skritim in očitnim deluje street art. Večina street artistov in grafiterjev, ki jih poznam, ima tudi formalno neko akademsko izobrazbo, ampak uporabljajo ta medij, ki na nek način negira to definicijo umetnosti, kot jo poznamo že v času romantike, se pravi zadnjih 230-240 let. Ne, se pravi, dajmo mi umetnost na ulice, dajmo mi življenje tudi tam, ker pravzaprav zgleda zelo banalno, profano, vsakdanje in tako naprej. Skratka, gre za neko očitno transgresijo izbire prostorov in načinov izražanja, ki ni vsebovana v nekem umetniškem kanonu. Ne? Namesto white cube, torej bele kocke znotraj stavb, izberejo umazane sive površine na zunanjosti teh stavb, kar je popolnoma legitimno. In še, kar je zelo pomembno, niti nočejo se prepoznavati v tej svoji aktivnosti kot artist, kot umetniki. Ne? Torej, angleški izraz, v slovenščini imamo boljšega za grafiterja, je writer, ne? Se pravi pisec. Ne? In tudi torej, street artisti se raje imajo kot neke pač ulične aktiviste, ne, kot pa umetnike. Ne gre za boj za neko novo umetnost, ne, ampak gre za v bistvu alternativo obstoječe umetnosti. To torej pomeni, da so grafiti in street art pravzaprav že sami na sebi neke vrste politično dejanje. Absolutno. Jaz mislim, da ko si vzameš ti neko svobodo, ki ti jo nihče ni dal, je to že politično dejanje. Ne. Skratka, to ni dovoljeno, ne, to je celo preganjeno oziroma ne, sankcionirano. Ne. V totalitarnih režimih celo si zaradi tega hudo na srko. Poznamo primere iz druge svetovne vojne, o tem je krasno knjigo napisala Helena Konda, ne, skratka, zaradi tega si bil lahko postavljen pred zid. In gre po eni strani seveda za nestrinjanje v političnem smislu, ne, na drugi strani tudi v estetskem smislu, ne, zaradi tega, ker grafiti do nedavnega niso našli mest znotraj galerij, znotraj teh posvečenih prostorov umetnosti. Ne. Sama ulica je galerija, samo mesto je umetniški sejem. Dejali ste, da so nekoč avtorje grafitov preganjali, da so bili lahko obsojeni tudi na smrt. Kako gledajo na grafitarje, avtorje grafitov danes, oblastniki, lastniki hiš? Tle se nekaj dosti spremenilo, dobro, to so najbolj radikalne primeri, kot sem jih omenil. Gre za neko temeljno nestrinjanje, ne, skratka, za to, da je določena
ustvarjalnost in politična aktivnost avtomatično smatrana kot nekaj slabega, kot nekaj, kar velja preganjati. Jaz postavljam pa to v nek širši kontekst. Ne. Deva se vprašati, katera umetniška zvrst in katera politična usmeritev na samem začetku ni bila demonizirana, preganjana in tako naprej. Ne. Skratka, celo zgodovino se je inovatorje na področju politike, na področju umetnosti, na področju kulture, na področju česarkoli, ne, literature, se je na nek način, se jih ni razumelo, ne? Skratka, se jih je gledalo zviška ali pa se jih je celo preganjalo. In tles mislim, da velja neka ista zgodba, se pravzaprav ponavlja. Ne? Evo, v slovenskem primeru, če pogledate vse te, kar jih imamo danes za utemeljitelje slovenstva, so bili v svojem času preganjani. Od Trubarja, ki je tiskal svoje knjige, tle v Sloveniji so mu jih žgali, ne? Veste, ne? Prešerna, Cankarja, Zofke Kvedrove. Ne? Skratka, zgodovina vseh tistih, ki so bili pravzaprav na marginah, izgnani, prezirani v svojem času, se po nekem perverznem obratu obrnejo v zdaj neke utemeljitelje slovenske kulture, slovenskega naroda, jezika in tako naprej. Ne? Tako da, dajmo pogledati malo zgodovinsko, pa bomo videli, da pravzaprav to se je že zgodilo. Ne? Rock'n'roll isto, punk isto, Laibach, poglejte. Ne? To morda drži, morda vseeno ne povsem. Razumem, da na primer literat, ki začne na nekem literarnem obrobju, konča v zbranih delih slovenskih pesnikov in pisateljev. To, da bi končali grafiti v neki galeriji, na primer v Narodni galeriji čez 50 let, se mi zdi pa katastrofa za grafite, za njihove avtorje. Absolutno. Gre samo za to, da bi se jih pustilo tam, kjer so. Tudi jaz mislim, da na ta način, če se začnejo prodajati, če se začnejo postavljajo galerije in tako naprej, izgubijo tisto, kar je bistveno. Ne? To je vedno vlečen to metaforo s tigrom. Ne? Tiger v kletki je ravno tako tiger, ampak v bistvu ni tiger, ker je pač mrtva žival, ne? Umetno, živi neko umetno življenje. Ne? Ravno tako. Ampak gre samo za to, da bi se jih pustilo tam, kar so. Ne? Poglejte, kaj se je zgodilo v Ljubljani s tistim prekrasnim muralom, ki je bil na fasadi Roga, ne? Je bil uničen. Ne? Skratka, gre za enega izmed najboljših street artistov danes, Bluja iz Bolonje, eno izmed glavnih imen, ne? In tebi nič meni nič so ga uničili. Ne? Če mene prašujete, kaj je vandalizem, ali so grafiti vandalizem, jaz rekel, to je vandalizem, da se taka dela, taka umetnina, na tako fantastični poziciji, kot je bil Rok takrat, ne pa zdaj, ta sterilna palača, ki nastaja iz tega, to se mi zdi meni pravi vandalizem. Ostaniva za hip še pri tej temi, pri tem moralu, čega ukaz je bil, da uničijo ta moral? Tega pa ne vem, to vprašanje, ki presega moje znanje, verjetno bi bilo zaprašati koga na mestni kulturni oblasti. Ne? Torej, jaz mislim, da to je nekaj, kar je nezaslišanega, ne? In tudi, če pogledate določena mnenja ljudi, ki nekaj veljajo danes v slovenski ali pa ljubljanski kulturni sceni, ne, skratka obsojene tega, ampak tebi nič meni nič, ne, če je nek interes očitno nek drugačen od tega, ne, se to mirno lahko naredi, ne. To se meni zdi zelo, zelo problematično, ne. Poglejmo vse ostale urbane vandalizme, ki se dogajajo istočasno, ne, ne govorim samo o vizualnih, ampak govorimo o drugih stvareh, govorimo o gentrifikaciji mesta, ne, torej to, da postaja center Ljubljane bolj neke vrste turistični displej, neka turistična mišnica namenjena vsem drugim, ne pa Ljubljančanom, ne, o socialnih razlikah, ki se večajo, ne, od čakalnih vrstah za zdravniško pomoč najosnovnejšo, ne, to se meni zdi glavni problemi, ne, ne pa, ne, tle bi jaz odprl vprašanje vandalizma, dost hujši vandalizmi so, kakor narkovajih čečkanje po stenah. Umetniško ustvarjanje. Ja, jaz, veste kako jaz ustvarjanje, tle se s študenti dosti pogovarjamo in na kulturologiji in tudi na likovni akademiji. Ne. Za mene je ustvarjanje dosti širši pojem od same umetnosti. Ne. Umetnost je v nekem zgodovinskem obdobju kodificiran način razumevanja ustvarjalnosti. Ne. Skratka, ustvarjalnost je dosti širša, ves čas pravzaprav ustvarjamo na razno razne načine, karkoli, ne, samo en določen segment tega pravzaprav se razume v nekem obdobju kot umetnost, ne. Poglejte nazaj spet zgodovino kulture, ne, samo v 20. stoletju, ne, kako so najprej gledali na blues, kako so najprej gledali na jazz, kako so gledali najprej na rock and roll in vse ostale stvari, ki so danes smatrane kot pač neke legitimne glasbene zvrsti, ne, in profitabilne, ne, nazadnje. Ko enkrat da kapital roko gor, potem postane stvar očitno sprejemljiva. Vrniva se grafitom. Kakšna je njihova zgodovina? Kde se pojavijo? Cel čas pravzaprav. To ni nekaj, kar bi se zdaj
kaj bi se zgodilo, tako kot se v mnogih knjigah napačno začne, zgodovina grafitov se začne v New Yorku in Filadelfiji v 60-ih, 70-ih letih, ni res, skozi celo zgodovino, če pogledamo, ne, od Pompejo do kjerkoli pravzaprav so ljudje ob nekih kodificiranih načinih vizualnega izražanja pisali, čičkali, risali lepe, grde, fine, zlobne stvari po zidovih, po stenah, ne, praskali noter, skratka, že ves čas se je to dogajalo. Ne. Najstarejši grafit, v narekovajih, na katerega sem naletel, je bil v neki kraški jami, prijatelji so me zvlekli dol in tam je bil z ogljem napisana letnica 1573, če se ne motim, ne, in nek napis, neko ime, ne, skratka, nek človek, ki je takrat prišel raziskovati ali se je zgubil v tej jami, je s koščkom oglja pač napisal svoje ime in letnico, ne, skratka, točno to, kar delijo tegeri tudi danes, ne, I was here, tukaj sem bil, ne, ta in ta trenutek. In ker so pač tam laboratorijski pogoji, nač nobenega se ne spremine, je tista kreda oziroma tisto oglje še vedno, tisti napis z ogljem še vedno tam, ne. Dobi pa potem isto kot vse druge kulturne in druge prakse, potem dobi pač neko svojo kulturno formo, res dejansko tam v 60-ih, 70-ih letih v ameriških megapolisih in se od takrat širi potem po celem svetu, dobiva lokalne značilnosti, se razvija na svoje načine. Ne. Skratka, ves čas je že tle, ampak kot neka, ne, zaključena kulturna celota se pa dejansko pojavi v tistem času. Ne. Je pa to neka, ne, če uporabimo pač malo diskriminirajoč jezik, ne, je neka paraliteratura in paravizualna ustvarjalnost skozi celo zgodovino že. Na katero časovno obdobje ste se vi osredotočili, predvsem pa kako ste obravnavali, analizirali grafite? S kakšno metodologijo? Obdobje posocializem, ne, skratka, ki ga tudi sam preživljam, ne, z vsemi prednostmi in slabostmi, z vsem, kar smo pridobili, kar smo izgubili v tem času, ne, se pravi v tem obdobju, ki ga usodno determinirata na vseh področjih, lahko bi se zdaj o ekonomiji pogovarjali, lahko bi se pogovarjali o socialnem varstvu, mi da se pogovarjava o grafitih, o uličnih umetnostih. Torej, znotraj parametrov dveh ideologij in praks, in to je etnonacionalizem, ne, in na drugi strani neoliberalizem, ne, znotraj teh parametrov moramo razmišljati o kulturni, politični, ekonomski in tako naprej produkciji, ki se zdaj dogaja. Metode, ki sem jih izbral, sem pobral, to je iz različnih, pravzaprav humanističnih in družboslovnih znanosti in ved, ne, skratka, to preučevanje grafitov je relativno nova podzvrst, ne vem česa točno še, skratka, iz različnih koncev pobira in teoretske in tudi metodološke usmeritve. Mene zanimajo grafiti iz štirih izhodišč, ne, se pravi ozadje, včasih je ozadje pomembnejše kot sam grafit, stališča samega avtorja, se pravi vprašamo grafiterja, grafiterko, kaj hotla narediti, ne, se pravi uporabljamo intervjuje, potem stališča grafita samega ali pa street art izdelka artefakta, ne, kaj nam pomeni, se pravi, da odrežemo in avtorja in publiko. In četrti pogled na grafite je publika, ne, se pravi javnost, ali jih sploh vidi, kako jih vidi, ne, ali je pozitivno, negativno usmerjena, kako jih razume. Ne. Skratka, to so te štiri pozicije, iz katerih velja raziskovati grafite. Ne. Tudi sam sem jih v tej svoji knjigi, prvi del je bolj teoretsko-metodološki, drugi del je bolj aplikativen in potem kar od takrat naprej, ko je ta knjiga išla, pa še naprej delam, se skušam držati teh metod, ne, in jih naprej tudi razvijati. Ne. Prej ste že ugotovili, kako je že sam obstoj grafita na sebi, pravzaprav neke vrste politično dejanje. Ne? Ampak grafiti so tudi znotraj tekstualno pogosto zelo politični. Kako se ta političnost opisuje, kaže pri grafitih? Grafiti so politični mediji kot vsak drug medij. Ne? Navajeni smo gledati poročila po televiziji, spremljati na spletu, na radiju, časopis odpremo zjutraj, ne? In gremo pač politične kronike, politične diskusije. Ne? Nismo pa navajeni opazovati zidov, ki so ravno tako z tega stališča povedni, kot vsi doslej namenjeni mediji. Ne? Skratka, to je politični medij kot vsak drugi, na tej in na oni strani, ne, to predvsem pa izraža neko nestrinjanje, to tudi naslov te knjige, nestrinjanje. Nestrinjanje je lahko progresivno, lahko je konzervativno, ne, prej ste omenili humor, ne, ravno tako kot pri humorju. Vsak vic je mala revolucija, pravi George Orwell, ne, spravi na nek način osvobaja, ne, avtoritarci, no, torej tisti na oblasti se nikoli ne smejo, ne, skratka, gre za nek upor oblasti, po drugi strani pa lahko ravno tako vici, štosi, humor, ne, samo poglablja določene stereotipe, določene sovražni govor in tako naprej. Ne. Skratka, je neko sprosti situacijo, ampak vprašanje v kakšno smer. In isto je z grafiti. Ne. Lahko neizmerno progresivni, ne, mnoge stvari
pozitivne, progresivne so bile anticipirane v grafitih, ne, kot tudi mnoge negativne, mnoge srhljive, ne, od izbrisa do bodeče žice na južni meji, ne, homofobije, seksizma in tako naprej. Ne. Skratka, vse najdemo, vse politične teme pravzaprav najdemo tam zune. Sam oči moramo imeti odprte za njih. Občutek imam, da je to v veliki miri leva, levičarska subkultura. Da so zelo pogosto v grafitih, naprimer v Ljubljani, razvite tudi neke levičarske teme. Naprimer, v vaši knjigi sem našel grafit Žice na meji, trupla v Kolpi. Ali ta grafit še obstaja? Ne, tega so tako, to je zelo zanimivo vsoda tega grafita. Tega so drugi dan, bil je poslikan v samem centru centra Ljubljane, ne, skratka na očem vsem, neprijetna resnica takratne oblasti, ki je bila mimo grede, predstavljala se kot levoliberalna, ne, skratka spet totalna zmota, ne, vidimo, da so pravzaprav te stare delitve levo-desno danes popolnoma zastarele, ne, in jih popolnoma neuporabne analitsko. Ne, to je bilo zbrisano takoj, ne, ker je bilo preveč očitno nestrinjanje s tem, kar se je dogajalo v tistih traumatičnih letih 15-16, ne, in z vlogo Slovenije, ki naj bi bila nek evropski policaj, zoper ljudi, ki prvič so bežali pred vojnami in pred revščino in drugič niso imeli niti namena ostati v Sloveniji, ne. To za mene je bil večji problem, ne, da nihče noče tle ostati, ne pa da prihajajo ti ljudje, ne. O tem bi se mogli mi malo vprašati. Kakšna družba smo, da pravzaprav nekako odbijamo ljudi od sebe in še hujše, da pravzaprav tistim, ki hočejo iti nekam drugam, to preprečujemo. Ta napis je zelo zgoščen, natančen, zelo poveden. Kaj pa ostale oblike izražanja političnih stališč v grafitih? Kakšne so? Isto, tako kot ste rekli. Ne, tle ni... To je zelo zanimivo, pač sama ta dikcija v grafitih. Ne, ti ne prepričuješ, ti ne razlagaš, ne, ampak usekaš, ne, na... dovoljen, nedovoljen način, ne, skratka sprejemljiv, ne, tudi s kakšnimi zelo močnimi besedami, ne, skratka je nek šok, je neka klofuta, ne, je nekaj predrznega. Ne. V tem je smisel grafita, skratka, da stvari ne razlagaš na široko, ne, zato obstajajo drugi mediji, ne, ampak da hitro, jasno in učinkovito izraziš svoje stališče. Če pogledate zgodovino grafiterstva, je političnih grafitov, političnega grafiterstva je vedno natančno tako, ne? Kratko in koncizno. Ne? Da, veste, smrt, fašizmu, svoboda narodu, recimo, kar so pisali partizanski aktivisti, ne? Ali pa ni povratka na staro. Ne? Se pravi, kratke, danes bi rekli marketinški izreki, ki so bili izredno močni in mobilizirajoči v tistem času. In to se je ohranilo. Ne? Na kratek način, povej mi nekaj na hitro, na kratek način. Kaj pa desni, desničarski grafiti, kakšni so? Isto. Čisto, kar sem rekel, glede same strukture, kako to zgledajo, ne, se držijo teh istih pravil. Ne. Ravno danes sem posnel zjutraj, ko sem prihajal na radio, eno novo nalepko, ne, pač skrajnih nacionalistov slovenskih, ne, torej tega je ogromno. Včasih so bile ulice, sem imel občutek, ne, to je zelo težko sicer dokazati empirično, zaradi tega, ker pač natančnega števila grafitov nihče ne more nikoli ugotoviti, zaradi tega, ker se dobesedno čez noč struktura spreminja. Ne. Ampak postaja če dalje bolj prizorišče, torej tudi, ne, torej desničarskih aktivistov s spreji ali pa z nalepkami v rokah. Ne. Tega je ogromno. Glede samega načina izražanja, pa kot pravim, uporabe simbolov, uporabe barv, dikcije, če hočete, ne. Tega tle ni velikih razlik. Ne. Tle grafit pač ohrani svojo formo. Tako kot imate, a veste, tudi vseh ostalih načinih izražanja politike skozi kulturo, v pesmih recimo, ne, veste, v govorih. Ne. Skratka, neka struktura je zelo, zelo podobna, ne, gre pač samo za vsebino, ki se spreminja. Triglav je zagotovo en najpomembnejših simbolov v slovenski kulturi. Kako ga tematizirajo grafitarji, eni drugi? V bistvu nedavnih simbolov. Ne. Zdaj se moramo zavedati, da vsi ti simboli, ki jih imamo za neke dolgovečne, to pripeljamo lahko noter v diskusijo Erika Hobsbana o njegovo tezo o iznajdevanju tradicije. Ne. Skratka, da se pravzaprav to, kar imamo danes za tradicijo, je nekaj popolnoma novega. O tem je krasno pisal kolega Peter Stanković v svoji knjigi o narodno-zabavni glasbi. Skratka, to je nekaj novejšega, niti 100 let, 90 let, če dobro pomislim, je star ta simbol. Uporabljajo pa ga... popularizirali so ga, torej odporniki, partizanski odporniki v drugi svetovni vojni, ne, to je postal pač njihov simbol, potem v času socialistične Jugoslavije in Slovenije pač tudi republiški simbol, ne, od takrat naprej pa je postal
pravzaprav simbol različnih skupin, političnih gibanj, opredelitev in tako naprej, tako da je izgubil tisto, rekli bi, malo bolj levo, ne, oziroma partizansko izhodišče, ki ga je imel. Ne. Na drugi strani, če pogledamo čisto iz vizualnega stališča, je izredno učinkovit, je, ne, zelo prepoznaven, zelo hitro se ga naredi, ne, in vsak točno ve, zakaj se gre. Ne. Skratka, je v tem smislu nek zelo, zelo hvaležen simbol. Danes, kot pravim, ga najdemo v vizualnih samo predstavah Slovenije, Slovencev na čist različnih koncih. Apropriirala ga je torej tudi, ne, slovenska država po letu 91 popolnoma. Dokar pripovedujete, torej pomeni, da je pravzaprav področje grafitarstva, grafitov, povsem podobno, enako kot vsa ostala področja v slovenski kulturi, v slovenski družbi, kjer se lahko prepiramo, polemiziramo, delimo in tako naprej. Absolutno, absolutno, karkoli, ne, veste, ne, poglejte, zdaj v zadnjih dveh letih in pol, ne, pač v teh zaostrenih političnih in tudi zdravstvenih razmerah, ne, kaj so se govorile ulice, ne, v lanskem letu, ko se je stalno hodilo na volitve, ravno tako, ne, to je kar brbotalo od različnih mnenj za, proti in tako naprej, v raznoraznih medijih, teh tradicionalnih, ne, novih, digitalnih in tudi na ulici, ne, samo ven je treba pogledati, ne, pa vidimo, kakšen je utrip v nekem trenutku neke družbe, ne, veste, tle ni izjeme, vseh mestih, ki sem bil, ne, veste, včasih se mi zdi, kakšno mesto, wow, zakaj pa tako polno vsega, ja, volitve imamo, ne, ali pa imamo nek politični problem, ne, ali pa imamo nove avtoritarce na oblasti, ne, v trenutku, ne, tudi če ne poznaš toliko politične situacije, kar je vedno dobro vedeti, ali pa kulturne in tako naprej, samo ali pogledaš, ne, in če so novi, še ne prebarvani, še ne nespremenjeni, ne prebeljeni grafiti tam zunaj, nekaj se kuha, ne, tako da sam, jaz mislim, moja ambicija je samo, da samo ta, da pravzaprav bi opozoril na to, ne, spregledano ustvarjalnost tam zunaj, s katero se lahko strinjamo ali ne, kakor vsako drugo ustvarjalnost, ne, skratka, da tle nekim običajnim medijem, ki jim sledimo danes, da pravzaprav dodamo še enega. Ne. Zaradi tega tudi organiziram tudi za naše študente, pa kjerkoli predavam tujini, kakšne take male grafiti ture, ali pa rečem študentom, ne, pogledajte, namesto končne obveznosti, imate te krasne mašince sabo, ne, se pravi te smartfone, ne, lahko krasne fotografije posnamete, pejte ven in eno temo si izberte, ne, in pridejo res s jajnimi nalogami, s jajnimi obdelavami tam. Ne. Sam pravi, kako pa tega sprej nisem videl, nisem videla. Ne. Ja, pa dejte, spreglejte. Ne? Že na začetku najnega pogovora ste omenili, da grafite pogosto spregledamo, da jih prezremo. Zanima me, ali imate mogoče kakšen svet za poslušalke, poslušalce programa Ars, kako naj najdejo, vidijo, gledajo grafite? Samo pogled naj dvignejo, ne, iz običajnih poti, ne, a veste, ne, skratka, da se voziš nekje, da hodiš nekje, ne, skratka, da gledaš naprej, da gledaš še levo, da gledaš desno, da gledaš nazaj, da gledaš na vse možne dimenzije, ki si do tem mogoče še nisi prvoščil, ne, in res, enkrat, ko se ti to odpre, pravzaprav, ne, je res, to vidiš kot v filmu Matrica, kar naenkrat neke mnoge realnosti, ki jih doslej še nisi videl. Dejali ste tudi, kako je ta produkcija proizvodna grafito nekaj zelo živega, zelo odzivnega. Mar to pomeni, da obstajajo že tudi grafiti o zdravstvu? Že ves čas pravzaprav obstajajo, ne? Tle, zdaj na pamet jih ne vem, ampak vem, da je pač ravno ta problem, ne? Skratka, da postaja zdravstvo nek luksus, ne? Da postaja nekaj, kar je neprimerljivo, ne? V novejši zgodovini Slovenije, da postaja to nekaj za izbrane oziroma za tiste, ki bodo imeli denar, da obstajajo vrste. Zdaj konkretnih v glavi nimam, lahko pa se spomnim, jaz ves čas imam telefonček sabo ali pa kamero, tako da to beležim, ne? Tako da, če bi se bolje pripravil, bi bom znal bolj odgovoriti na to vprašanje. Dr. Mitja Velikonja, žal morava na en današnji pogovor končati. Hvala vam za vašo monografijo Podobe nestrinjanja in hvala za pogovor. Hvala vam za vabilo in lep pozdrav.